Bliža se 8. februar, kulturni praznik, in pa kaj se bo dogajalo v knjižnici in pa mogoče tudi v Radovljici v teh dneh? Dobar dan in prav lepo pozdravljeni. Seveda, 8. februar je dan kulture in občina Radovljica, tudi knjižnica, ga bo kulturno praznovala. Naj omenim, da bo občinska proslava na predvečer praznika, medtem ko na sam dan praznika bodo odprta vrata Radovljiškega muzeja. No, seveda, tudi knjižnica bo primaknila svoj del prireditev k slavnostni obeležitvi kulturnega praznika. Začeli pa bomo malce prej, že v torek, 4. februarja. Takrat bojo naši gostje, kar 12, jih bo pesniki in pesnice, ki ustvarjajo in objavljajo na portalu pesem.si. Imeli bomo tudi prav posebnega gosta, tako da lahko rečem, da bomo tokrat Prešernov večer praznovali v stilu, torej s poezijo. Seveda pa nismo pozabili tudi na otroke. Njih je treba še posebej opozoriti, pa tudi naučiti, kaj in kako je s tem praznikom. In v sredo, 5. februarja, v dopoldanskem času, bomo imeli prireditve ob otvoritvi razstave Moja prva knjiga. Namreč učenci vseh 5 razredov osnovne šole Radovljica bodo v naši knjižnici pripravili kratek kulturni program in pa razstavo svojih prvih knjig. Pravljice, zgodbice, pesmice, nismo jih še videli, so ustvarili sami, sami so knjige ilustrirali in tudi sami jih bodo svojim vrstnikom predstavili. Razstava ne bo prvič, tako da lahko trdim, da so zelo, zelo zanimive, bo na ogled vse do konec februarja in vse toplo, toplo vabim, da pridejo, si pogledajo in se navdušujejo, tako kot jaz, nad otroško ustvarjalnostjo. In kakšni dogodki se bodo še odvijali v mesecu februarju? No, mesec februar je pester mesec, na začetku malce bolj posvečen kulturi, proti koncu pa seveda pustu. Ne pozabimo, 25. februar je pustni torek, predtem je pustna sobota in mi smo pripravili na en teden pred pustnim torkom prav posebno predavanje, kajti del ljudi se odloči, da na pepelnično sredo, torej dan po pustu, začne s postom. Naša gostja bo Bilka Baloh, strokovnjakinja z tega področja, ki nas bo popeljala na prave poti, če se odločimo za post. Hvala lepa za pogovor. Hvala vam in seveda vabljenju v knjižnico.